solidarnost pomeni neka empatija, neko zaznavanje potreb ljudi okoli nas. Zadeva v bistvu je zame neko identificiranje mogoče problemov ali pa pomanjkanja nekega sočloveka, pa poskus pomoči sočloveku. Solidarnost mi pomeni to, da pomagaš sočloveku. Zdaj se prej spomnimo, ko smo mi solidarni, ko je kdo drug z nami solidarni, tako da. Mladi v Kopru so z nami delili naslednje misli. Čistejše okolje in skrb zanj, vsi posamezniki smo za to soodgovorni. Moramo si prisluhniti. Želimo si rešiti problem zasvojenosti. Integracija v okolje in neodvisniki se bolj pogovarjajo z odvisniki. Želimo si omiliti državne meje, saj smo ljudje, ne država. Ne kritizirajmo se, temveč človeku pomagajmo razumeti napako, ki jo je naredil. PINA, Kulturno združevalno društvo iz Kopra, razume solidarnost kot držo, ki spodbuja več razumevanja, več posluha do človeka. Torej na eni strani človeka samega do sebe, človeka do drugega človeka in v končni fazi tudi človeka do narave in do okolja. Zato večina naših projektov nekako ima solidarno noto. Enega od projektov, mogoče če omenim, trenutno ga izvajamo, gre za središče za medkulturni dialog, kjer spodbujamo bolj vključujočo in bolj vključujoč prostor in več dialoga za torej vključevanje tujcev in migrantov, priseljencev v nas. Regionalna srečanja Dajmo solidarnosti zagon, ki jih organizira Zavod MOVIT, Slovenska nacionalna agencija programov Erasmus Plus Mladi v akciji in Evropska solidarnostna enota, v sodelovanju z regionalnimi partnerji so namenjena raziskovanju koncepta solidarnosti, kaj nam ta v družbi pomeni in kako lahko skupaj zgradimo bolj solidarno skupnost.